Imaš me gledat, imaš. Ne grišam tamo znano, časi sam namazala, skizirala, zrihtala, visoke pete, li kaš me si zel? Sve je pravo se doma napravo, nije titlo. Če prije bomo jo di, pa je tako ne. Ampak si mora misliti, Marta, sem jaz neka pomembna faca, kar dve so mi propeljali. Pridem. Hinauček!